Torej, začenjamo. Lep pozdrav vsem skupaj. Kot že veste, bova na tej tiskovni konferenci z kolegico magistro Daro Rabič, bivšo ministrico za gospodarstvo, predstavila oziroma komentirala najnovejša dogajanja v zvezi z danes pa že lahko rečemo zanesljivo največjim politično-gospodarskim korupcijskim škandalom po letu 1990. To je dogajanje v zvezi z izgradnjo bloka 6 termoelektrane Šoštanj. Neki voda kratkega je vendar je treba reči. Ne? V stranki Zares, potem ko smo pač prišli v vlado, smo na spornost in problematičnost tega projekta, tako z gospodarskega, okoljskega, kot energetskega vidika in na možno koruptivno ozadje projekta opozarjali vse od sredine leta 2009, pri čemer moram priznati, da nam takrat vse dimenzije zadeve še zdaleč niso bile tako jasne, kot so se izkazale pozneje. Ne? Če bi rekel, v tem našem ukvarjanju z T6, če sta bila vedno dve poti tega ukvarjanja, da bomo naleteli na optimistične rezultate ali pa pesimistične, se je vedno zgodilo, ne? To, kar smo pričakovali, je bilo še slabše od tega, kar smo domnevali. Ne? Se pravi, zgodba je bila zelo kritična tudi za nas, saj smo morali ob tem tvegati spore v stranki, ki so se, kot veste, končali z odstopom ministra Lahovnika in tudi Cvetke Zalokar Oražem ter še nekaterih članov, ki so projekt podpirali. Izstavni račun za naše nasprotovanje temu projektu je bil seveda velik in gotovo smo ga plačali na lanskih volitvah. Naj tu brez zamere spomnim na kandidata za poslanca SLS dr. Uroša Rotnika, bivšega direktorja TEŠ, ki je ob neki priliki v volilni kampanji izjavil, da ima projekt šestega bloka termoelektrane 6 dve veliki prednosti. Prva prednost je seveda ta, da je projekt izgradnje šestega bloka dober sam po sebi, odličen projekt sam po sebi, in drugič, da bo ta projekt z parlamentarnega političnega življenja izbrisal eno stranko, in to je stranka Zares. Mi moramo danes priznati, da se je gospod Rotnik izkazal kot skrajno slab organizator in inženir, ampak kot zelo dober napovedovalec prihodnosti, kot dober politični prerok. Vseeno pa se je verjetno zmotil, če je mislil, da bo lahko eliminacija ene politične stranke iz parlamenta zagotovila tudi ugodno nadaljevanje in dovršitev projekta. Kakorkoli se je zgodilo, je dejstvo, da se naša predvidevanja in opozorila v zvezi s projektom uresničujejo. Namreč v tem kriminalno korupcijskem ozadju in to nas ne navdaja zadovoljstvom, če se smo imeli prav, pač pa skrbijo, koliko časa je bilo potrebno od prvih opozoril, pa vse do konkretnih dejanj, ki razkrivajo nečednosti v tem poslu. Tega časa je preveč in seveda to je predrago. Sam bi rad na tem mestu pozoril, da imamo v tem trenutku praviti značilno medijsko konstrukcijo zgodbe o T6, v katerih se v tem trenutku, ne, tudi medijsko smo lahko včeraj videli, poudarek zgodbe prenaša na sicer že dolgo znane in prepoznane sume klientelizma in korupcije bivšega vodstva na čelu z dr. Rotnikom in se poskuša pravzaprav kritika tega projekta locirati v sporne posle in v organizacijo in vodenje projekta. Dosti jasno je, da se poskuša vladajočo politiko, tedanjo in sedanjo, saj do neke mere oprati, da je bodisi sama sodelovala pri tem, ali pa najmanj kar je, da je gledala stran, kot je to počel minister Lahovnik. Ne? Skrb sedanje vladne garniture, kot jo jaz razumem je in jo svojimi izjavami pooseblja minister Črnač, je zelo enostavna. Ne? Kako nadaljevati projekt, ne da bi si umazali prste. Zato se zdi, da je projekt danes zastal, da je njegova usoda bolj negotova
zaradi še neizdelenega poroštva, to je bilo pred šestimi meseci in letom dni. Svetka poroščena zakona še vendar le ni. In vendar bi jaz rekel, ne, naj vas zavlačevanje s poroštvom in dramatična opozila avkna ne zavajajo. Zakaj? Takoj, ko smo se utaknili v ta projekt, ne, smo opazili, da ga pravzaprav podpira in spodbuja neka neformalna politična koalicija, ki je sekala linijo pozicija, opozicija v prejšnjem mandatu. In sicer koalicija šaleškega energetskega lobija in posavskega energetskega lobija z načelu seveda tam z jedrsko elektrarno. Ne. Prvega pod nadzorom SD, njegov glavni protagonist in predstavnik, mislimo, je bil bivši župan sedanji poslanec gospod Meh. Druga pod nadzorom SDS, njegov glavni predstavnik in govornik je bil sedanji minister za delo, kaj že, družino in tako naprej, magister Vizjak. Ta se je, ni skrivnost, da se magister Vizjak in tudi in France Križanič, minister, finančni minister, ki je vse skozi podpiral projekt, neformalno srečevala in ta koalicija je se formalizirala lansko leto, septembra in oktobra z vložitvijo zakona o poroštvu, ki je zaradi prihajajočih volitev, ne, in negotovosti, kaj bi glasovanje za poroštvo tudi neslavno propadla. Ne. To koalicijo sem jaz uspel v parlamentu zabeležiti s fotografijo, kateri magister Vizjak ob prisotnosti magistra Kontiča podpisuje, se tega lahko vam pa fotografijo tudi pošlem, ne, podpisuje, ne vem, če vidite kaj, podpisuje to pobudo poslancev za obravnavo v državnem zboru. Zdi se, ne, da sedanji, in je zelo hiter zaključen, ne bom predolg, da sedanji trenutek kaže, da se je po prevzemu vlade strani Janeza Janša koalicija SD, SDS, SD na bloku 6 začela krhati. Očitno se zdi, da SDS ne potrebuje več SD-ja in je z zamikanjem poroštva začela majati sedanje vodstvo in s tem tudi izrivati SD in prevzemati politični nadzor nad projektom. Ko bo to storjeno, bodo seveda oprane roke in bodo zadevo lahko nadaljevali. Jaz menim, da bo, možni so pa, je pa več scenarijev. Nadaljevanje po tej ceni, kot je 1,3 milijarde, vendar z novim vodstvom in novim političnim nadzorom. Ne izključujem, čeprav mislim, da v tem trenutku ni posebej verjetno tako vani nemški scenarij s prevzemom HSE in z novimi akterji, pri čemer, odkrito rečeno, je takšen scenarij možen samo ob nekem visokem dogovoru med dvema glavnima potencijalnima dobaviteljima opreme, se pravi sedanjim Alstom in Siemensom. In pa tretja zadeva, ki daje neko negotovost, je nejasna vloga Evropske investicijske banke. Ne? Ta že dolgo muči in preverja dokumente tudi protikorupcijske komisije in tu obstaja možnost, da bi se zaradi lastnih, zelo ostrih kriterijev, ki jih ima v zvezi z transparentnostjo projekta, da bi se izločila iz financiranja, s tem pa bi projekt seveda dobil povsem nove dimenzije. Naše mnenje je, da je treba pustiti, da kriminalisti in toživci opravijo svoje in da je treba gledati pod prste sedanjim prevzemnikom projekta, ki pa so bili vse skozi zraven. To, kot recimo, dr. Zagožen in Vizjak. Tveganje, ki ga zdaj prevzema sedanja elita s tem projektom, je, da ne more nadzorovati mobilizacije javnosti, predvsem okoli gibanja še čas, in ne more računati, da
je referendum v zvezi s poroštvom izključen. Ne? Ta dva dejstva sta realno negotovost. Ne? Sicer pa je moje mnenje, na osnovi tega, kar vidim, je to, da pravzaprav nič novega na Zahodu, razen tega, da prihajajo novi gospodari. Sopravičujem, sem bil dolg, predvsem vam in najprej in predvsem magistri Darji Radič, ki bi mogla poslušati. Izvoli, Darja. Ja, hvala lepa. No, sej, pravzaprav je Pavel že zelo dobro urisal situacijo, vendar glede na to, da me je pravzaprav projekt TEŠ najbolj zaznamoval moje eno leto dolgo ministrovanje, se mi je zdelo prav, tudi glede na dogajanja zadnja, da se tudi jaz oglasim in da pojasnim in predvsem, da spomnim na nekaj dejstev, ki so se zgodila pri tem projektu pred letom in pol in še zdaj že več, pa takrat moram reči, nisem imela kakšne prav posebne podpore, niti v političnih strankah in niti v širši javnosti. Mogoče bo zgledala malo oguljena fraza, ampak ne morem si kaj, da narečem, drage dame in gospodje, vse kaže, da smo imeli prav. Ne? Imeli smo prav, pred enim letom pa pol, oziroma zdaj že več, smo imeli prav, ko smo se odločili, da zamenjamo vodstvo oziroma nadzorni svet HSE, na podlagi katerega je bil potem razrešen bivši direktor Uroš Rotnik, kajti to je bil tisti korak, ki je pravzaprav omogočil nam, meni kot ministrici za gospodarstvo in končni fazi tudi slovenski javnosti, da smo končno začeli pridobivati prave informacije o tem projektu. Do takrat praktično noben ni vedel, kaj pravzaprav se dogaja na projektu, kakšna je vrednost projekta, koliko nas bo projekt stal in kam se ta projekt pravzaprav pelje. In brez teh aktivnosti sem prepričana, da bi danes projekt zgledal drugače, verjetno bi bila tudi njegova vrednost bistveno večja. To trdim zaradi tega, ker če se boste spomnili, je bila naša prva ugotovitev, da je pogodba z Alstomom, seveda potem, ko je novo vodstvo sploh prišlo do pogodbe, ne, sklenjene z Alstomom, no, takrat smo ugotovili, da je ta pogodba sklenjena popolnoma v korist Alstoma. Če se spomnite na tisto eskalacijsko klauzulo, ne, ki je bila zapisana tako, da je bila praktično vrednost projekta nedoločljiva navzgor. Ne. In nihče ni vedel na podlagi tiste pogodbe, kakšna bo končna vrednost pogodbe. Odvisna je bila od nihanja, od rasti cen vseh parametrov, ki so bili vključeni v tej pogodbi in še celo dobiček naj bi se eskaliral v skladu s stopnjo rasti cen, kar je živa traparija, no, ne morem drugače tega reči. No. In tiste prva reakcija naša pravzaprav je bila in tudi reakcija novega vodstva, da saj na tem področju, ne, je bil z Alstomom v sorazmerno kratkem času dosežen dogovor, da se je pogodba, da se je na to eskalacijsko klauzulo dala kapica in s tem nekje omejila vrednost Alstomove pogodbe. Vendar, seveda, potem, to je bilo tudi tisto prvo dejanje, ne, potem seveda smo na podlagi vseh informacij, ki so počasi začele pritekati, ne, do nas, in potem seveda na podlagi študij, ki sem jih naročila prav z namenom, da pridemo enkrat do res čiste slike na tem projektu, prišli do spoznanja, da praktičen projekt tak kot je, je tudi ekonomsko popolnoma nesprejemljiv. In z tega vidika seveda tudi moja odločitev, da predlagam vladi Republike Slovenije, da absolutno ne podpre tega projekta in ne prevzema kot država nobenih obveznosti več do projekta, predvsem obveznosti iz naslova poroštva 440 milijonov evrov. Te sklepe, ne, in to gradivo sem predložila vladi aprila lani. In če danes pogledamo in če ste včeraj gledali oddajo Pogledi Slovenije, praktično ta vlada kot pogoj za izdajo poroštva v višini 440 milijonov evrov praktično postavljajo enake pogoje, kot sem jih postavila jaz oziroma preko mojega predloga vlada, vodstvo Teša in HSE-ja lani aprila.
Čisto ampak isto vprašanje. Zdaj mehno ne nori, ne? Prosim, ja, no, čisto isto vprašanje. Se pravi, povejte, kakšna bo končna vrednost investicije, še danes tega ne znajo povedati in dokažite, potrdite s trdnimi zagotovili, da bo cena premoga 2,25 evrov na gigajul. Če ste včeraj gledali poglede Slovenije, gospod Meh, ne, ki, če sem čisto odkrita, ga ne razumem, ne, včasih se postavlja v pozicijo, da je laik in da ni strokovnjak in da se pravzaprav nič ne spozna na ta projekt, potem pa na drugi strani z vso svojo energijo brani, ne, pravilnost posameznih izračunov, posameznih parametrov, med njimi tudi, ne, cene predmoga, ne, skratka, vse to se zdaj, ne, kaže, da so pravi argumenti in jaz upam, ne, Pavle zdaj seveda povedal, da verjetno v zadej je neka druga, ne, spet politična, ne, zgodba, ampak jaz vsem verjamem, da tudi v tej vladi pa sedijo strokovnjaki, ki seveda so te argumente, ki so strokovni, proučili in vidijo, da dejansko ne zdržijo resno presoje in da je projekt, če ne z drugih vidikov, vsaj z tega vidika zelo problematičen. Ne. No in z tega vidika v bistvu neki vrste pohvala, ne, tej vladi, da je sprejela oziroma, da je tako, da ni nekritično, ne, pristopila k potrjevanju poroštva, ne, čeprav, kot je Pavle že omenil, ne, še lani jeseni tudi približno ni kazalo, da bo temu tako. Prav zaradi tega tudi ti dvomi, da je zadej zopet ena druga politična igra zelo upravičeni tudi, kar se mene tiče. Ne. Torej, tukaj se zagotovo postavlja pravilnost naših odločitev, pravilnost našega postopanja v zvezi, ne, s projektom in pravzaprav mi danes ni žal, ne, da nisem odstopila od namere, da se s tem projektom resno ukvarjam in da nisem, predvsem, da nisem popustila vsem pritiskom, ki so bili, ne, pri tem projektu. Eni prijazni, ne, veliko sem imela prijateljev na rekovajih, ki so me ob vseh možnih priložnostih poskušali prepričati na lep način, pa da naj se ne ukvarjam s tem projektom, ker je pač to projekt, ki je že tako zapeljan in naj pustim, da gre svojo pot, da se nas plača ukvarjati s tem, da si pravzaprav delam nepotrebne, ne, probleme, ki bojo slabo vplivali na mojo kariero. No in potem seveda, k te lepe prepričevalne besede niso uspele, ne, smo bili deležni drugih, ne, pritiskov, grožen za interpelacijo, ne, sem pač mislili, da mi bo to zelo prizadelo, pa me ni, ne, pa potem z ovadbami, če se spomnite, me je direktor, ne, kaj predsednik sindikatov, ne, Sevčnikar me je obtožil vele izdaje, ne, veste, vele izdaja, to je huda beseda. Potem seveda smo doživeli vse sorte oranžne cuname in skratka že obtoževanje, da imamo seveda tudi mi ene strašne osebne koristi pri tem projektu. Danes sem ponosna tudi sama nase, ne, ker ne moram reči, da nisem bila, da sem bila zmeraj 100% prepričana, so prišli dvomi ali res, ne, se splača s tem projektom ukvarjati, ampak danes sem prepričana in sem ponosna, da smo to vse te pritiske zdržali, ker zdaj se vseeno je prišel čas in prihaja trenutek in sem prepričana, da bodo v tem trenutku še sledili drugi, ko se bo izkazalo, da so bile naše trditve prave, da v tem projektu vse močno, močno smrdi, da gre za tipičen ali pa zelo neprimeren primer politično motiviranega projekta z koruptivnimi ozadji, ki upam, ne, da bo v prihodnosti tudi dobil epilog tak, kot si ga zasluži. In tukaj na tem mestu vsekakor mislim, da ni ta prava beseda, ne, pohvala, ampak ja, ali pa pohvala Nacionalnemu preiskovalnemu uradu in Komisiji za preprečevanje korupcije, da sta tako odgovorno, ne, pristopila k temu projektu, seveda na podlagi tiste prijave, ki sem jo dala po seji vlade aprila leta 2011. Verjetno bo kdo rekel, ja, pa je trajalo
kar dolgo časa, preden so prišli do nekih ugotovitev, in že na tem mestu takoj povem, da kolikor sama poznam primer, kolikor sem se sama z njem ukvarjala, je to zelo zahteven primer. In pravzaprav ta čas, ki sta ga oba organa porabila za razčiščevanje situacije, pravzaprav niti ni tako dolg. Še posebej, če upoštevamo dejstvo, da bodo zagovorniki tega projekta in tisti, ki so vpleteni v zgodbo, imeli priložnost zagotovo najeti najboljše odvetnike in najboljšo strokovno pomoč, ki jim bo pomagala odvrniti, ki jim bo sume nepravilnosti in kaznivih dejanj. Zato se mi iz tega vidika zdi zelo odgovorno od obeh organov, da sta resno pristopila k tej preiskavi, kajti to daje tudi upanje, da bo preiskava dobila res pravi epilog. Verjetno bomo v vprašanjih še marsikaj razčistili lahko, jaz bi na tem mestu pa vseeno rada poudarila še nekaj. Ne. Mi zdaj govorimo o projektu TEŠ. Je to projekt, ki je seveda največji v Sloveniji, je velik 1,3 milijarde, ne, to so številke, ki so težko predstavljive navadnim ljudem, ampak na tem mestu se je treba zavedati in jaz bi tukaj opozorila, da zagotovo tukaj ne gre za osamljen primer, ampak gre za način delovanja političnih struktur in lobijov, ne, lobijov v Sloveniji, v državnih podjetjih. Ne. To je tisto, kar smo mi že prej večkrat poudarili. Projekt TEŠ je tipičen primer ugrabitve države. Ne. Je tipičen primer, ki kaže, ne, da te države pravzaprav ne vodijo tisti, ki so legalno izvoljeni strani ljudstva in sedijo v vladi in v parlamentu, ampak da pravzaprav Slovenijo obvladujejo neke skupine ljudi, ki so skrite za določenimi aktivnostmi. In z tega vidika, ne, je potrebno poudariti, da bo še kako pomembno, ne, da bosta nacionalni preiskovalni urad in seveda vsi ostali organi, ki se ukvarjajo s tem področjem, ne, tudi pri drugih primerih, ne, enako ravnala, enako odgovorno ravnala, in jaz upam na ta način, da bomo počasi prišli v eno bolj normalno situacijo v državo, kjer bomo vedeli, kdo je tisti, ki res vodi to državo. Toliko za uvod z moje strani. Hvala lepa, Darija. Mislim, da je dolga. Upam, da je še kaj ostalo za kakšno vprašanje.